Spoštovani, ukrepi za zajezitev širjenja virusa posegajo v naš način življenja in omejujejo našo svobodo. To nas pogosto navdaja skrbmi, strahom, tesnobo in celo jezo. Vsi ti občutki preizkušajo našo strpnost in potrpežljivost. Že v običajnih razmerah smo priča izbruhom nestrpnosti, kaj šele zdaj. Toda ta nestrpnost nas zdaj še posebej ogroža. Zato ob mednarodnem dnevu strpnosti, zlasti v času pandemije, pozivam vse nas, da se posebej potrudimo biti ljubeznivi, spoštljivi in razumevajoči. Ne odrečimo se svojemu mnenju, vendar ga izpovejmo na nežaljiv način. Virus nima ne duše, ne srca. Virusa ni mogoče prizadeti. Lahko pa z nestrpnim, celo sovražnim ravnanjem, zelo, zelo prizadanemo druge ljudi, ranimo njihovo dostojanstvo. Zato vse nas pozivam, da se vzdržimo od takih ravnanj in se potrudimo biti dobri, srčni in solidarni ljudje. V času pandemije je pomen strpnosti še toliko večji. Če bomo vsi po svojih najboljših močeh izkazovali medsebojno razumevanje, spoštovanje in zaupanje, bomo lažje in hitreje premagali zahrbtni virus. V tem smislu je strpnost v času pandemije neposredno življenjskega pomena.